Živo, živo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Danes smo z glasbo malce končali, zdaj gremo pa spet na našega Igorja, ki je bil že večkrat pri nas. In danes bo predstavil tudi nekaj novih izdelkov iz podjetja Terra Promo. Živo, Igor. Pozdravljeni. Kaj imava danes? Danes, ko je svetovni dan Zemlje, smo lahko z veseljem sporočam to novico, da smo predstavili oziroma da predstavljamo novi proizvod in to so usnjeni natikači iz 100% celijanta. Najbolj nas veseli pri vsej zgodbi to, da pri sami izdelavi in oblikovanju tega novega modela so sodelovali naši uporabniki. Se pravi, upoštevali smo njihove sugestije, njihove pripombe, njihove želje. Največji delež pri izdelavi novega modela so pa, bova rekla, dodali društvo sladkornih bolnikov. Aha. Zakaj je ravno društvo sladkornih bolnikov? Zaradi tega, ker imajo oni največje težave z nogami, imajo zatečene. Njihova diagnoza je samo po sebi povzroča, da imajo ljudje težave, se pravi sladkorni bolniki težave z nogami in tako, da smo njim dali v ocenjevanje. Ocenjevali so po treh točkah, se pravi udobnost, primernost, pa seveda najbolj pomembno izvajanje terapije. Ali je terapija teh naših novih natikačev učinkovita ali ne. Lahko rečem, da zaključek vsega testiranja in vsega skupaj so ti naši vrhunski natikači, usnjeni natikači in moram reči, da so fantastični. Ljudje so bili navdušeni ob samem testiranju in da so rekli, da je to ta zgodba. In dejansko danes lahko rečem, da te natikače promocijsko predstavljamo na vaši televiziji in jih bomo od danes naprej bomo imeli dovolj jih na zalogi, tako da jih lahko z veseljem naročijo naši uporabniki. A jih lahko vidimo režija? Aha, evo jih. To so to. Kot vsi naši proizvodi iz celijanta izboljšajo prekrvavitev, povečajo količino kisika v krvi, s tem se zmanjšajo bolečine v naših nogah. Mi jih priporočamo vsem ljudem, ki imajo kakršne koli težave z nogami, kot so, ne vem, ravlinci v nogah, krči v nogah, pekoči podplati, težke zatečene noge, utrujene noge, seveda pa pri sladkornih bolnikih, ki imajo težave z diabetično nevropatijo, se pravi okvaro teh drobnih živcev na nogah in seveda z diabetičnim stopalom, ko nastajajo te drobne ranice na nogah, ker celijan sam po sebi dovaja dodaten kisik, kisik pa vemo, da je nujno potreben pri vseh teh težavah. Ne? In ravno pri, recimo, pri teh ranicah, ko nogi dobijo dovolj kisika, se te ranice hitreje zacelijo, ne? Ker sladkorni bolniki imajo suhe podplate. Uh-huh. In te suhe podplati zelo hitro začnejo pokati in iz tega začne. Ranice, tako. In če je dovolj kisika, se hitreje to pozdravi in poceli. Ok. Lahko nosimo tudi nogavice na teh, zraven teh natikačev? Absolutno. Ja? To je kombinacija, se pravi, vse proizvodi, ki so iz celijanta, da ponovim, celijant so naravni minerali, ki so vdani v vlakna, tukaj ni nobenih stranskih učinkov. Se pravi, lahko nosimo in te natikače, in copate, in nogavice, praktično vse proizvode, ki so katerih del, sestavni del je celijan, so naravni in lahko nosimo to 24 ur na dan. Dobro, v natikačih jih ne moramo jeti v posteljo, ampak v nogavicah pa lahko. Tako da tudi smo pripravili promocijsko ceno, da je na začetku redna cena teh natikačev 62 evrov, vsem vašim gledalcem pa ponujemo 22% popust, tako da je cena 48 evrov, pokličite nas. Moram pa povedati, da so nas celo sezono, da le zimsko sezono ljudje spraševali po teh natikačih, ker v lanskem letu smo imeli že, ampak je bil malo drugačen model. In dejansko so res ljudje bili navdušeni, tako da nam je dal to nov motivacijo, nov zagon, da smo naredili ta res vrhunski model in verjamem, da bodo ljudje navdušeni. Torej, lahko danes spet pričakujem klic svoje matere, ki mi bo rekla, ja, dej še to vzem, ne. Tako da počas mi boš sprazna denarnico, Igor. Da ponoviva tele nogavice, ne. Ja,
To so nogavice iz Celianta, ravno tako, pravzaprav vsebuje ta Celiant, ravno tako jih priporočamo vsem ljudem, ki imajo kakršne koli težave z nogami. Se pravi, posebnost teh nogavic je, da je v tem stopalnem delu je ta 100% Celiant, ki izboljša prekrvitev v naših nogah. V tem zgornjem delu je pa merino volna, ki še dodatno uravnava telesno temperaturo. Seveda je to, te nogavice vedno več uporabljajo ljudje, ki imajo mrzle noge po noči, po dnevi, poleti, po zimi praktično, ker imajo slabo prekrvitev. Ne? In ta Celiant dovaja to, izboljša to prekrvavitev, ker se te drobne kapilare sprostijo in na ta način se dovaja dodaten kisik in s tem se uravnava telesna temperatura, ne? Ker se izboljša prekrvitev, pa ni več hladnih nog. Potem recimo vedno več športnikov te naše nogavice uporablja. Lahko zaupam, je eno skrivnost, ne, da delamo na športnem modelu ravno samo za športnike, ki bodo dejansko ravno tako bojo narejeni iz Celianta in bodo dovajal dodaten kisik, s tem pa ne prihaja do zakrčenja, super, do muskelfibra, po domače povedan. In s tem se vedno, mislim, ko imamo te nogavice obute, se oblečene se izboljša prekrvitev, ni dejansko res ne prihaja do teh krčev in mravljincev. Hitrej se tudi povrne. Tako, tako. Posebnost teh nogavic je pa seveda ta naša elastika, ki je izredno nežna, zato da ne stiska in da ne zadržuje te prekrvavitve dodatne, ki jo Celiant naredi v sebi. Ok. Tale izdelek je pa nov? Ta izdelek je pa popolnoma nov na našem slovenskem tržišču. To je proizvod, ki ga proizvaja Svediš Ultra. To je specializirana firma, ki proizvaja tekoče prehranska dopolnila. Zakaj tekoče? Prednost je v tem, ker ne obremenjujemo ledvic, jeter in želodca. To je 500 ml embalaža. Jemlje se to enkrat dnevno zjutraj, eno jušno žlico, cirka 15 ml. Po zajtrku. Aha. In v tej embalaži je recva kura za 33 dni, se pravi malo več kot za en mesec. Kaj pa posebnost tega prehranskega dopolnila je posebnost tem, da so notri multivitamini, multiminerali, aminokisline, tako imenovane super te zelene rastline, kot so ginseng, potem je zeleni čaj, zelena kava, aloja vera, brokoli in to so ti super rastline, ki izboljšajo imunski odpornost našega telesa, spodbujajo to delovanje možganskih celic, živčnega sistema, spodbujajo krvni pretok, izboljšajo samo presnovo v našem telesu, ker je pa notri zeleni čaj in zelena kava, pa pomeni to so pa že mnogi slišali, ne, da razgrajuje te notranje maščobe, kar pa pomeni posledično, da tudi pospešuje oziroma pomaga pri samem hujšanju posledično. Tako da ta proizvod mi priporočamo vsem ljudem, ki imajo zelo slabo odpornost telesa. Ljudem, ki so brez imajo slabo koncentracijo, ljudje, ki imajo, ne vem, so brez energije, zdaj ta spomladanska utrujenost je to fantastičen proizvod za ta obdobje. Poleg tega je to notri še selen, cink, ki se pravi res dejansko to dvigne imunski sistem na zelo visoke ravni. Poleg tega priporočamo vsem ljudem, ki imajo težave s prebavnim traktom, ljudem, ki imajo težave z ožiljem, ker dejansko so noter vitamini in te aminokisline, ki izboljšajo prekrvitev, izboljšajo delovanje srca in ožilja in to je proizvod, ki ga priporočamo praktično in starejšem in mlajšem. Ne? Kot sem prej povedal, spodbuja delovanje možganov, možganskih celic. To za starejše zaradi tega, da ne izgubljajo spomina, za mlajše pa kot študentje pa da se lažje več energije, lažje se skoncentrirajo, večji fokus imajo na tisto delo, ki ga počnejo. Ne? In to je dejansko resnično vrhunski proizvod, popolnoma naraven. Ta firma dela po vseh evropskih standardih, ki morajo biti na tem področju. Švedska vemo, da je zelo tako, tako da, tudi ta je novi proizvod na slovenskem tržišču, tudi pri tem proizvodu ponujemo
promocijski popust, redna cena je 56 evrov. Vsem gledalcem dajemo 25% popust, tako da je cena, ukolikor nas pokličete, cena je 43 evrov. Jaz mislim, da tukaj ne moramo faliti, ker dejansko moramo se pa zavedati ene stvari, ne, da v naših sadju in zelenjavi je vedno manj vitaminov in teh dobrih stvari. Se pravi, lahko samo en primer, jagoda. V jagodi je v zadnjih, to je delala švicarska firma, raziskavo v zadnjih 30 letih v jagodi vitamina C se je zmanjšala vrednost za 87%. In to je ogromno. In to je zaskrbljujoče. Bom v naslednji vdaji, bom prinesel to tabelo, je zelo zanimiva. Dejansko v vseh teh proizvodih, tudi če konzumiramo sadje, zelenjavo, se moramo zavedati, da nimajo več toliko vsebnosti vitaminov, mineralov. So že okusni iz tako, kar je bil 10 let nazaj. Tako. Moram pa še enkrat poudariti, da to ni nadomestek prehrane, ampak tako to je dodatek. Ne? To je dodatek prehrani, se pravi, če posamezniki kakšne zdravila, to ni nobena ovira, lahko ta prehranek in tudi to ni nadomestilo enega obroka, da se razumemo in to je res super zadevano. Okay. Ja. Tega lepa že poznamo. Ja, kača klopotača. To je gel iz kačjega strupa, posebno se je v tem, da je nemasten in se zelo hitro opije, izkorišča nevrotoksine iz kačjega strupa, potem so noter arnika, ognječ, kafra, divji kostan in kombinacija vsega tega je dejansko resnično vrhunski protibolečinski gel, ki učinkuje. Moramo se pa zavedati, da moramo pri teh stvarih biti res dosledni sami do sebe, predvsem zaradi tega, govorim, ker po izkušnjah, tako ja, ko, ne vem, mi priporočamo se trikrat dnevno namaže, zjutraj, popoldne, zvečer, to kuro naredimo vsaj 10-14 dni in potlej bo efekt res ta prav. Vkolikor pa se nehamo mazati, ko nas recimo neha bolet, lahko zelo hitro ponovi, tako da to je res vrhunski gel, priporočamo vsem ljudem, oziroma pri vseh težavah, kot so išias, reum, artritis, krčne žile, notranje zunanje, potem zunanji hemeroidi, herpes na obrazu se praktično posuši v enem dnevu. Seveda pa ne smemo pozabiti na bolečine kot v sklepih, kot je koleno, križ, hrbtenica, vrat, ramenski obroč. Ja. Skratka, karkoli nas boli, je ta gel fantastičen. Imaš kakšno stranko, ki je že dolgo let uporablja to zadevo? Mi smo na slovenskem tržišču eno leto pa pol in imamo kar nekaj takih stran, ki ga uporabljajo, mislim, da so že 8-krat, 10-krat naročili, ne vem kolikrat, ampak marsikdo nam pravi, olajšal mi je življenje, nimam bolečin več takih, nekateri pravijo celo, da so jih odpravili. Ne? In te povratne informacije so fantastične. Mislim, res ljudje so navdušeni, lahko povem, da ogromno dobivamo teh zahvalnih pisem, ne? Ker so ljudje hvaležni, da jim pomagajo. In to je pa tisto, kar nas najbolj spodbuja in da delamo naprej in da delamo res tiste ta prave stvari, s katerimi so ljudje zadovoljni. Ker naš moto je z naravo do zdravja in tega se poskušamo čim bolj držati in tudi želimo, da je ta naš odnos do naših uporabnikov nek partnerski odnos, se pravi, da nam zaupajo, kakšne težave imajo, potlej jim pa mi, glede na opisane težave, poskušamo svetovati, kjeri proizvod po naših izkušnjah bi najboljš pomagal. Ne? In to je tista stvar in ljudje so zelo hvaležni in to nam je res v zadovoljstvo. Kakšnih stranskih učinkov ni, ne? Stranskih učinkov ni, tukaj moramo sami biti previdni, da ne dajemo ta gel na kakšne odprte rane, velike odprte rane, če se malo z nožem urežemo, komot lahko namažemo. Otroci do 3. leta ne smejo uporabiti zaradi občutljivosti kože, ne zaradi karkoli drugega. Mi priporočamo, da ta gel v hladilniku, da je vedno pri roki, tako da je to resnična super zadeva. Cena, akcijska cena za vaše poslušalce oziroma gledalce je 36 evrov, to je cena z 20% popustom. Jaz mislim, da so vse povedala. Le, Igor, jaz sem že rekel, enega sem jaz vzel in bom dal svoji materi in potem, ko bom dobil feedback, povratno informacijo, se naslednjič spet vidva tukaj in bom povedal,
Z veseljem, bom sprejel kakršno koli informacijo. Okay. Tole je Igor iz podjetja Terra Promo, najdete ga na terrapromo.si. Tako je. Ja, ali pa na telefonski številki. Ki so objavljene na zaslonu, tako da na vseh teh telefonskih številkah smo dosegljivi v našem klicnem centru z veseljem tudi vsako vprašanje. Poskušamo odgovoriti, če pa ne znamo, se pa posvetujemo z zdravniki, specialisti oziroma ljudmi, ki se dnevno ukvarjajo s posameznimi zdravstvenimi težavami. Super. Igor, hvala lepa, da si prišel. Hvala za povabilo.